Spoštovani državljanke in državljani Republike Slovenije, dragi občanki in občani, cenjeni gostje, lepo pozdravljeni preditvi, s katero bomo nocoj na predvečer dneva državnosti počastili ta osrednji državni praznik. 223 km, kvadratnih kilometrov ozemlja te države je namreč tudi ozemlje naše občine, občine Šentjur, ker smo ponosni na naš domači kraj, ravno tako kot smo ponosni na našo domovino. Radio imamo, čeprav smo od njenega rojstnega dneva pričakovali od nje več oziroma si predstavljali nekoliko drugače. A ljubezen do rodne grude, do maternega jezika in do domovine je za nas, Slovence, nesporna vrednota. Državljanke in državljani se 25. junija formalno poklonimo formalni neodvisnosti Slovenije, v naslednjem letu pa bo četrt stoletja, odkar smo zaživeli v svoji lastni državi. Razmeroma kratko obdobje, v katerem je slovenski narod sicer že prešel številne faze samospoznavanja, kar pa avtomatično še ne pomeni, da ima tudi jasno formirano državljansko identiteto. Od iskrenega poporodnega navdušenja in lakote po demokraciji, pluralizmu, ter krepenenju po izobilju tržnega sistema, smo v četrt stoletja zorenja in samoiskanja pristali v sivem realizmu proslav za vse barve in politične okuse, v tiraniji strankarske polarizacije in v deželi, ko nam trg diktira še celo časa piknik. To ni nekaj, na kar bi lahko bili pretirano ponosni, niti nekaj, na osnovi česa bi lahko napovedovali rožnato prihodnost. Vendar vse to že veste. Že kar nekaj let se pri nas vleče to stanje izrednih gospodarskih, političnih in ekonomskih razmer. Kriza po domače. Kriza je postala konstanta. Prav tako iskanje krivcev zločil pred belem dnevu. To kolektivno počno, kot da so na križarskem pohodu mediji. Kolumne so polne pikrosti, zloveščih napovedi in zmagoslavnih ugotovitev, da smo dosegli dno kot država, kot družba, kot socialna kategorija. To počne tudi politika. Ni več omejitev, ni dostojanstva, ne izbira se sredstvo, sezona lova na čarovnice traja vse leto. Tudi državljani smo podlegli množični histeriji, kažemo s prstom, obtožujemo, razpredamo teorije zarote. Negativizem je postal nacionalni šport številka ena. In to, spoštovani, je največja škoda, ki jo je Slovenija, ki smo jo Slovenci, utrpeli v tej krizi. Da, seveda je gospodarski položaj države v produkcijskem krču za starelosti in nekonkurenčnosti težak. Zmanjšanje števila zaposlitev, sploh rednih delovnih razmerij, je kritično. Razslojevanje, padec pod prag revščine, izginjanje srednjega razreda, družine v socialni stiski, zgarani delavci, ki si s plačo ne morejo kriti niti osnovnih stroškov, vse to je sramotno in vredno vsega obsojenja. A najhujše, kar se nam je zgodilo, je to, da smo utopili v ljudstvo, ki verjame, da se mu slabe stvari dogaja, ker se to zasluži. Da je položaj brezizhoden in da si pri tem ne moremo čisto nič pomagati. Dno je doseglo zaupanje v državo in njene inštitucije ter organe. Ljudje ne zaupajo več ni ne politiki, ne sodstvu, ne ekonomiji, ne zdravstvu, ne šolstvu. Večina poročila nevarno zvišuje krvni tlak. Politika se ukvarja sama s seboj in v prostem času sprav za dogodki iz pred 70 let. Starši učijo učitelje in šolajo ravnatelje. Zdravstvo je prediralo slovensko verzijo doktorja Kevorkiana. Sodišče revidirajo svoje vlastne odločitve, mediji so na totalni razprodaji. Karikiram. Vendar gre za to, ker poskušam povedati, da smo se navadili živeti v permanentnem stresu in naprej nezadovoljni z vsem, kar nam pretiža pot. Dobrih novic ni več, če so sumljive. Korupcija je posod, če ni vidna, to ne pomeni, da je ni, ampak samo, da je dobro skrita. In kaj imaš ti za bregom, ko mi nasmejano voščiš dober dan? Najhuje je, da smo izgubili zaupanje v sočloveka in sami vase. Ne verjamemo več v lastne sposobnosti in potencijale. To je dobesedno kastracija nacionalnega karakterja. Na tem mestu bi moral slediti vzklik, a smo se za to borili. Vendar so si na to vprašanje že razočarano sami odgovorili veterani ob 70-letnici zmage, ki smo jo, nasproti s preostalim delom sveta, sterilno prekvalificirali v obletnico konca druge svetovne vojne. Narodno-osvobodilni boj, temelj naše kasnejše narodne samobitnosti in formirane države, je po modernih standardih nekaterih opcij že malo da ne kletica.
osamosvojitev pa že tako kar nekaj časa očitno ni več od ljudstva, ki se je plebisciralo, ampak od osamosvojiteljev. Vrednote so modna muha in sezonska garderoba, ki se omenja za potrebe osvajanja volivcev. Zgodovina je postala hobi za vse zainteresirane amaterje in se zlorablja za potrebe dnevne politike sistematično in brezvestno. Žal smo se tega že navadili, se nam manjka lucidnega, pronicljivega razmisleka o skupnih temeljnih vrednotah in ciljih. To so, ste, zelo jasno povedali tudi člani odborov, spoštovane dame in gospodje, delegati prve samostojne izvoljene občinske skupščine Šentjurjev. V maju smo namreč slavnostno obeležili 25. letnico vaše konstitutivne seje in verjemite, da sem si zelo dobro zapomnil vaše besede o nujnosti sprejema odločitev, o razpravah, ki so bile burne, glasne, bile pa se rezultat čuta odgovornosti za našo skupnost in javni interes. Skupaj smo se na tej slovesnici spraševali, če ne vemo, odkud prihajamo, kako naj vemo, kam gremo. Če ne vemo, kam gremo, potem smo lahko vodljivi, po možnosti različne smeri. Natanko v takšni nemogoči poziciji smo se kot država in narod znašli v zadnjih nekaj letih. Zato pa uprimo se takšnemu razmišljanju. Svetli prapori, ki so jih slovesno prinesli predstavniki posameznih organizacij, so simbol skupnega boja. Boja za življenje, za domovino, za narod, za državo, za generacije za nami, za lepši in boljši jutri. Pogled teh mož je usmiljen naprej, drža je ponosna. Kajti v rokah držijo prapore, v katerih je zapisana zgodba tisoče in tisoče mož in žena, ki so umirali za svobodo in zaradi svobode. Naša trobojnica rdeče kot kri, ki je bila prilita za sanje lepše prihodnosti. Modra kot je barva slovenskega morja in svobodnega neba nad nami. Pa tudi bela kot simbol čistosti in nedolžnosti za vse tiste, ki so kadarkoli trpeli po krivici. Pod isto trobojnico, slovensko zastavo, smo združeni, enotni, enakovredni, enakopravni. Samozavesti, dragi državljani. Več samozavesti. Dvignjenih glav in zravnanih hrbtenic. Samozavestnega pogleda v prihodnost, srčnost in zanosa. Če že ideološko ne bomo nikoli povsem poenoteni, saj so nasile političnih, tržnih in drugih interesov predolgo vletile vsak sebi, začnimo na najmanjšem skupnem imenovalcu sobivanja. Moramo se ponovno izgraditi kot ljudstvo, kot narod in ne kot skupek vasov zaverovanih le z lastnim uspehom in promocijo obsedenih posameznikov. Ob tem, ko na državni ravni občutimo kronično pomankanje povezovanosti in delujočega sistema, so gotovo lokalne skupnosti tiste, ki ljudeh vsaj deloma še zbuja občutek varnosti, sprejetosti, upoštevanosti in solidarnosti. Vsake toliko se dvigne varo goče nad štivom občin v Sloveniji, ki bi jih šlo vse po vrsti ukiniti, a se v tem rado pozablja, da so ravno občine tiste, ki poleg kupice upravnih postopkov upravljajo tudi družbeno in socialno integrativno vlogo. O tem, kaj pomeni delovati v skupnosti in za skupnost, namreč znamo v občini Šentjur marsikaj povedati in kot župan se na to ponosim. Ker znova in znova dokazujemo, da se znamo dogovarjati, sodelovati in lahko rezultate svojega dela tudi pokažemo. Mi na resti lahko rečemo, da tisti proračun, ki nam ga pridno klesti vsako leto, porabljamo smotrno, zato da bi nekaj pridobili vsi naši kraji in vsi prebivalci. Od osnovnih dobrin, kot je javna pitna voda, do prenovljenih šol, ki so pomembne za skupnost, protipoplavnih ukrepih, varovanju okolja, do prenovljenih cest, ki so v našem cestnem omrežju pravzaprav že luksuz. Spodbujamo aktivnosti, da lahko deluje naša društva, da cvetijo kultura, mladinska dejavnost in seveda šport. Kdo vas lahko, drage Šentjurčanke in Šentjurčani, po letošnjem izjemnem uspehu našega košarkarskega kluba Tajfun, zmagal v državnem prvenstvu, še slepi, da štejejo le velikost, številčnost in denar. Naši košarkarji so dokazali, da veličina ni velikosti, da je veličina v srčnosti, želji, boju do zadnje žoge in do zadnjega atoma moči. In v sodelovanju med posamezniki, ki so vloge oziroma pristojnosti in odgovornosti jasne, saj do skupnega cilja ni mogoče priti na način, da trobi vsak v svoj rok in zasleduje zgolj parcialne interese, ampak le s trdim timskim delom. Morda ne bi niti škodilo, če bi si oblast v svoje neskončni modrosti zastavila vprašanje, kaj državljani države pričakujejo. Če posplošim iz izkušnje na lokalni ravni, menim, da so njihova pričakovanja kompleksna in visoka,
Obenem pa povsem razumljiva in pravzaprav skromna. Menim, da ljudje pričakujejo, da se jim omogoči človeka vredno življenje. Da jim ne bo treba neprestano trepetati pred tem, kaj bo prineslo jutro. Ljudje se želijo počutiti varno. Pričakujejo, da bodo imeli omogočeno zdravstveno oskrbo, njihove otroci kvalitetno izobraževanje in vsak dan tri obroke na mizi. Želijo si, da na starost ne bi hirali in strgli centru za kruh iz uporne pokojnine. Želijo tolikšno socialno varstvo, da ne bodo ostali sami in zapuščeni, če se znajdejo v stiski. Pričakujejo solidarnost in občutek vključenosti v družbo. Radi bi se s poštenim delom in zagotovenim delovnim mestom služili dovolj za lastno preživetje in preživetje družine. Se nam tudi te zahteve zdijo prevelike. Predvsem pa se mi zdi, da bi ljudje radi živeli v miru. Utrujeni so od negotovih časov in krize trpiti v varčevanju. Prepričan sem, da razumejo, da morajo plačevati davke in prispevke od svojega osebnega dohodka, vendar v zameno pričakujejo, da jim bodo zagotovljene osnovne pravice in dostopne javne storitve. Slovenci nimamo tradicije vitke države, večinoma poznamo strukturirano državo, ki skrbi sistemsko za svoje državljane. To praksi opažam tudi sedaj, ob razpravah o nujni medicinskih pomoči, ki se danes standard krepko krči. Ljudje z javnimi storitvami, ki so jim dostopne domačem ali bližnjem kraju, merimo kvaliteto življenja. Na zmanjšanje le-teh ne želimo pristati in to je tudi jasno, ter odločno stališče občin Šentjur, ko govorimo o nujni medicinski pomoči ter zdravstvenem domu. Skratka, ta bitka bo še trajala, iz prakse pa nam dokazuje, kako se ljudje predstavljajo vlogo države, ki jo zalagajo s trdo prisluženimi sredstvi. Od države pričakuje racionalno, smotrno in očekovito upravljanje mreže javnih storitev ter oskrbe, ki je dostopna vsem ter pod enakimi pogoji. Od države torej pričakujejo, da bo uspešno odigrala vlogo dobrega in skrbnega gospodarja. Še enkrat bom vprašal, ali res pričakujejo preveč? Ali če povemo bolj poetično, državljani od države domovine, ki so si jo izborili, izvolili in ki jo imajo zato radi, pričakujejo, da jim bo ljubezen vračala. Se že sama terminologija slovenske nacionalne mitologije opredeljuje naš odnos do domovine. Domovina se skozi zgodovino neprestano personificira in opeva kot naša mati. Mati domovina. Dovolj ne bo nekaj besed. Republiki Sloveniji, naši državi, naši domovini se bomo nocoj poklonili dostojanstveno, sproščeno, celo romantično. To ji pritiče, saj se je kot nacionalna entiteta tudi rojevala v obdobju evropske romantike, ki so jo zapisali številni naši pesniki in pisatelji z največjim poetom, kar jih je slovenski sinov Franzetom Peršinom na čelu. Seveda ne moramo mi niti mimo tega, da so milino domačih krajev in domovine kmalo za njim že opevali tudi naši rojaki in pavci. Jaz se jim pridržujem in jih kličem, bodi zdrava domovina. Kaj natanko je mislil Benjamin Ipavec s tem, lahko le ugibamo. Verjetno ravno država zadovoljnih, optimističnih državljanov, ki delujejo za skupni blago. Trenutno pa nekoliko utrujena domovina kliče po pogumnem junaku, ki jo bo rešil. Takšni obstajali v pravljicah in pred volitvami. Lahko pa jih vsaj za en večer, za njen rojstni dan, pričaramo posebnost duše. Naredimo tako, da bo čas tekel čisto počasi. Naj naredi svoje večno čarobnost toplih poletnih večerov, ki ima posebno moč. Prepustimo se nostalgiji in tistim dobro znanim melodijam, ki ugrejejo srce in nas zazibajo v ritem sveta, ki je še znal sanjati ter sanjariti. Ne moramo obljubiti, da bo trajalo, lahko pa vas za seboj na to popotovanje poklabim za en večer, skupaj s pihalnim orkestrom Šentjur in našim cenjenim gostom Vojmirjem Sepetom. Cenjene obiskovalke in obiskovalci, vabim vas, da si nocoj za spremembo spet skupaj dovolimo sanjati. Spoštovani državljanke in državljani, ob dnevu državnosti vam iskreno čestitam. Srečno Slovenija!